Evropske volitve tokrat niso samo volitve za različne politične opcije v Evropi. Naša udeležba na volitvah pomeni jasen signal vsem zunaj Evrope, tako velikim korporacijam, kot tudi nedemokratičnim političnim sistemom, da bomo Evropejci o svoji usodi odločali sami. Neudeležba predstavlja prav nasprotno. Predstavlja povabilo, da lahko zunani faktori odločajo naše prihodnosti. Zato volivke in volivci, dvignimo se, tokrat volimo za Evropo.